Zdravo, jaz sem Kaja in danes sem se odločila, da posnamem vlog malo drugače. Pred dobrim tednom smo se, ko sta bila mama pata v Londonu, odpravili v Monkey Road in pa na morje, torej tu v Angliji na morje. Prvo smo se odpravili v Monkey Road. Mi smo prišli v Monkey Yard. Ne bom rekla, da je ko živalski vrt, ker je dejansko to rezervat opic, kar pomeni, da tja pripeljajo opice, ki so bile rešene. Torej ne gre se za to, tako kot delajo živalski vrti, pač ulovijo nekaj živali, jih zaprejo v kletke in pač potem služijo na ljudeh, ki si jih pač pridejo pobliže pogledati in jih slikati. Ta rezervat pa deluje na tem, da denar od kart ali prostovoljnih prispevkov gre ravno za opice in za reševanje teh opic, ker je z njimi vedno hujše. Ljudje vedno več izkoriščajo opice in jih pač hočejo čim več rešiti in jim pač priskrbeti boljši dom. Te opice, ki jih imajo tam, niso navajene na divjino, tako da jih ne bi mogli spustiti divjino, tako da je to nekak najboljša možnost, ki jim jo lahko pač dajo. Gre se predvsem za opice, ki so bile rešene, ki so imele res grozno življenje. Povedala pa bom nekaj zgodb, ki so nam jih povedali tam, ali pa sem jih tudi tam prebrala. Glavne, mene so čisto šokirale. Zraven bom pokazala nekaj posnetkov, ki sem jih pač uspela posneti. Tu ni tak, kot v živalskem vrtu, da živali izpostavijo, torej, da jih ti vidiš pobližje, da jih lahko slikaš, ker je pač to najpomembnejše. Ampak res hočejo narediti tiste velike, ogromne domove, kjer se pač lahko živali skrijejo, če jim ne paše, da jih doslika, oziroma če jim ne pašejo, da jih ljudje gledajo, se pač skrijejo. Nekaj posnetkov imam, kjer sem lahko jela nekaj opic, drugače pa imaš od tistih čisto malih, pa potem do orangutanov, do šampanzov, v glavnem, opic vseh vrst. Najbolj me je šokirala ena zgodba o šampanzu, o opici. Uporabljali so jo za zabavo, ne vem točno iz katere države so pripeljali oziroma so jo rešli. So jo uporabljali v nočnih klubih, da je opica plesala, da je bila tam, da je bila za zabavo, torej na njej so vgašali cigarete in jih ponujali, da kadi. Tako da so opico čez nekaj časa, ko so jo rešili, morali odvajati kajenja, zaradi tega, ker je vsak večer opica kadila, vsak večer je bila izpostavljena ljudem, do nje so se vedli katastrofalno in opico so 3-4 leta odvajali od kajenja, kar je rekel, da je bilo težko. Eno zgodbo o šampanzu, mislim, da imam tudi posnetek. Že od malega so ga imeli v laboratoriju, imeli so ga v kletki, spal je na trdih tleh, ker je bil celo svoje življenje zaprt v kletki, enih 10 let. Nikoli mu niso ponudili koce, nikoli mu niso ponudili nekega toplega, mehkega ležišča, samo pač imeli so ga zaprtega, pa je to to. In pa opica je brez roke, nekaj so eksperimentirali, ne vem, skoraj so jo odstranili tudi roko, katastrofa. Od takrat, ko je prišla v ta Monkey Road oziroma v ta rezervat, si nosi zraven sebe koco. Kamorkoli gre, spleže na najvišje drevo, kamorkoli, v glavnem, opica si zraven nosi koco, zaradi tega, ker noče več spati na trdih tleh in jo je pač strah, da bo mokla, zato si pač nosi koco, pač se bleže vedno na koco, kamorkoli gre. Dve izmed opic so celo njeno življenje, kaj sta bili zaprti v kletki, stradali, zato ker so pač izvajali neke poskuse, potem so jim čez nekaj časa dali malo hrane in spet stradali. Ti dve opici, vedno, ko je čas za hrano, vedno kaj čas za obrok, si jo stlačita in shranita pod odejo ali pa v svoj kotiček, v glavnem si jo šparata, zato ker jo je strah, da bodo spet lačni, da bodo spet trpeli, zato si pač delata zalogo. Potem en izmed orangutanov, mislim, da ga imam tudi na posnetku, punčka dejansko, njo je posvojila ena premožna angleška družina, ena gospa, že ko je bila čisto, čisto majhna in jo vzgajala kot človeka, torej kot otroka, opica je mogla hoditi po dveh tacah, oblačila je v oblačila, ji kazala neke mimike, neke geste, glavnem opica je jedla po človeško, glavnem obnašala se popolnoma kot človek in zdaj imajo težavo tudi po ne vem koliko letih, mislim, da imajo 7 let že tukaj, se opica še kar odvaja, še kar ni navajena biti žival, ni navajena biti opica. Vedno, ko prideš zraven, ploska ali pa ti kaže res ti človeške geste in pač so prosili v tem rezervatu, naj ne ploskaš nazaj, naj ne mahaš nazaj, naj nič človeškega ne počneš nazaj, zato ker jo odvajajo od teh stvari. Kaj se mi res dijena tistih groznih stvari, da vzgajaš žival kot človeka, ker nočeš, da je žival?
razumem. Ena izmed opic, teh ta manjših, so pripeljali tudi iz Slovenije. Ne vem iz katerega mesta v Sloveniji. Ena družina Slovenije je imela to opico za hišnega ljubljenčka. Vozili so jo na povodcu, jo imeli doma zaprto v kletki, glavnem. In to ni dovoljeno. Opice niso hišni ljubljenčki. To tudi res poudarjajo. Večina opic je pa res iz laboratorija, kjer so jih pač samo preizkušali stvari na njih. So jih imeli pač kot za neko stvar in ne za živo bitje. Ko si v tem njihovem svetu, ko zveš ti njihove zgodbe, se te prav dotakne, res je grozno, ko jih vidiš tam, ko so nekatere res čist pohabljene, nekatere so že prišle k sebi in pač ko vidiš, koliko so srečne, ko so, ko ne rabijo biti zaprte v kletki, po drugi strani pa se to sploh ne bi rablo zgoditi, ljudje jih sploh ne bi rabili zapirati v kletke oziroma jih sploh ne bi rabili ugrabiti, krasti, izkoriščati in bi pač te živali lahko živele v divjini. Za njih ni možnosti, zato ker niso navajene na divjino, res niso navajene piti žival, vse so bile rojene oziroma vzgojene v kletki ali pa kot človek, kakorkoli. Če bote šli kdaj v London oziroma če bote šli kdaj v Anglijo, res priporočam, da si grete pogledat, če ta Monkey World res je velik, res imaš dosti različnih opic, res spoznaš opice, spoznaš, vidiš, koliko je dejansko vrst opic. Imaš tudi velike travnike, kjer lahko počivaš, kjer lahko imaš piknik. Oh my god, mama, tebi to da paše, čist. In potem smo se odpeljali na morje, na klife. Ko prideš sem, tak sploh ne moreš verjeti, da to obstaja, da kaj takega obstaja. Dejansko je taki mali zalivček, okoli so klifi. Ljudi je bilo polno, mislim, da je bilo stopin okoli 15-16. In pa ko greš na tisti klif, ko spleteš na tisti klif, vidiš po moje pol sveta, adijo, res je bilo lepo. Čist blizu Monkey Worlda, tako da če grete tja, si morate pogledati, če morje. Res nisem pričakovala, da bom kdaj, ko pridem v London, šla na morje v Anglijo. Res nisem pričakovala. Je dejansko na tak način vlog všeč. Bom probala še na tak način kdaj posnet. Te trenutke je meni mogoče malo težje, ker se ne spomnim več vsega kot tisti trenutek, ko si tam. Vam lahko več povem, vam več pokažem. Ampak vsekakor mi je ful zanimivo, ful mi je fajn. Upam, da je vam bilo všeč. Če vam je bilo, stisnite všeč mi je. Naročite se na kanal, stisnite zvonček, da vete, kdaj bo video objavljen. Pod komentar mi napišite, če ste že bili, kdaj na morju v Angliji ali kjerkoli, kje ste vi najrajši na morju in pa če ste slučajno bliže kdaj v svetu opic, tu v Londonu ali mogoče če še kje drugje in pa kak se vam je zdelo ali pa če poznate kako zgodbo o opici, ki pač ni imela glih najboljšega življenja, mi napišite spodaj. Fajn se imejte pa se vidimo naslednjič. Čau, čau!